Spoštovani gospod predsednik vlade Borut Pahor, spoštovana gospa ministrica Katarina Kresal, spoštovani gospod Župan Zoran Janković in spoštovane ekscelence. Več kot 85 let je že menilo od dneh, ko je veliki arhitekt Jože Plečnik začel graditi stadion za Bežigradom. V tem času se je na njem odvilo nešteto dram. Veselje in razočaranje sta si ves čas podajala roko. Jasno pa je bilo, da se bo nekaj treba ustaviti in temu spomeniku ljubljanskega in slovenskega športa vdihniti novega življenja. Pozdravljen predsednik vlade, gospod Borut Pahor, pozdravljeni ministri, ekscelence, dame in gospodje in vsi prijatelji, na današnji otvoritvi, kjer boste spoznali, da tudi v Ljubljani lahko naredimo dober projekt. Rad bi poudaril, da je Bežigrajski športni park pripravljen, da se začne graditi, potrebujemo še nekaj administrativnih formalnosti in upam, da se bodo te zgodile kmalu in po naših pričakovanjih. Strokovni žiri bi rad čestitel k izboru, saj so z izborom pokazali, da tudi na tako pomembnem spomeniku, kot je Bežigrajski športni park, na katerega smo čustveno vezani tudi mi, investitorji in je delo našega največjega arhitekta Jožeta Plečnika, lahko najdemo kompromis, ki ohranja zgodovino in nam daje upanje za prihodnost. Mislim, po moji skromni strokovni oceni, da je projekt primer, kako bodo našli sožitje stari spomeniki in nova sodobna športna infrastruktura. Zahvalil bi se vsem za podporo in upam, da jo bomo deležni tudi v bodoče in da bomo lahko kmalu na tem prostoru zaživeli in zaigrali prvo nogometno tekmo. Hvala lepa. Najlepša hvala, da ste se udeležili tega svečanega dogodka, ki ogromno pomeni za slovenski šport. Zgleda, po mojem prav tako, da ima Slovenija rajši štadion kot kaj drugega. Pa ne zato, ker bi v kriznih časih potrebovali še vlagati za kakšne druge manj uspešne projekte, ampak zato, ker nam štadion, šport daje novo upanje, ambicijo za premagovanje težav, večjo stopnjo samozavesti. Spoštovani predsednik vlade, spoštovana ministrica, spoštovana partnerja, gospod Janez Vocijančič in gospod Pečečnik, gospe in gospodje, sodelavci, sodelavci. Z veseljem odpiram današnjo razpravo, z iskreno čestitko najprej žiriji, ki je naredila dobre pogoje, odlična sprava, predvsem pa tudi vsem tistim, ki so pripravljali za prvo nagrado, posebno poudarkom na gospoda Marka, ki je avtor, če sem prav informiran, 64 stadionov po svetu, ta bo 65. Današnja razstava ima za me simbolni pomen in za moje sodelavce v mestu občine Ljubljana. Kaže na to, kakšen tako odgovor v demokratični družbi, v družbi, ki spoštuje moralne vrednote, vsem tistim, ki imajo nov nacionalni šport, da se ne proti. Ta šport ne rabi žogo, ne rabi igrišče. Ta šport je zadosti, da dobijo medije, da smo kar proti. Danes, edina stvar, ki je žalost v tej sobi, da tisti, ki so bili najbolj proti, niso prišli pa da rečejo, tisti, ki znajo, se upravičujemo, speravimo to, kada treba. Ljubljana ima srečo, da spoštuje te vrednote in posebno srečo, da je podžupan Janez Koželj, ki v sebi združuje vrhunskega esteta in vrhunskega realista. Od prvega trenutka, ko smo naredili eno dobro pogodbo javno-zasebnega partnerstva, kjer ima gospod Pečečnik 29%, OKS 13 in mestna občina 28, kjer je možno zagovarjati s to pogodbo, da v določen času je gospod Pečečnik dobil 75, OKS je moral prožiti 25 in zatem začeti javni interes. Predvsem pa pogodba, ki je dala možnost, da je ena razvalina z vsem lepima Pečnika se sesuje sama vase in doživi usodo mnogih stavb v Ljubljani, ki kar nekaj problem župan nekega porušil. Pa ne bo to Cukrarna, ki je 20 let stoji taka, pa ne bo to Kolizeja, tudi podobnega. Na podlagi vseh izhodišč, na podlagi Zavoda za vaspitne dediščine, danes uživamo po prvi nagradi. Jaz sem prepričan, da ta prvi korak pomeni, da bo letos projektant dokončal svoje delo na kljub DGD, da bo gradno dovoljenje upravne enote izdala do konca leta
in da bodo prve lopate zvali to zasene v to našo redotico. Sam osebno sem navdušen nad projektom, ki je bil predstavljen, videl sem ga pred nekaj dnevi, potem ko živel pravno svoje delo. Zahvalil bi se še enkrat na koncu vsem, ki so sodelovali. Zahvalil bi se tudi v Pečečih na potrpljenju, ki je imel Dečaku in poslušal vse tiste, ki so bili proti, da ni vedel proti čem so. Kaj ti še danes tako bomo proti, neko vidimo projekt. Zdaj smo bili proti nekim zmaskam, ki se je to v svoji glavi zavislo. Zahvalil bi se gospodu Kocjačiču, ki je kot vrhovni poglavar OKS-a, tisti, ki je dajal pravi tempo, predvsem si ga zahvalili Janezu Koželju na tem, da je pripravil dobre pogoje in da je skupaj želijo zbral najboljši projekt. Jaz se sam želim, da bi bil zadosti še mlad in sposoben, da bi tudi tu, z to Pečečim brzo, prvo žogo. On me da začel že trenirati, hodi na fitness, ne, pazi na kondicijo, ampak če bo hmato narejeno, bomo vsi skupaj živali v tem novem dodatku Ljubljane, ki samo potrebuje, da bi dan več mesta na svetu. S tem je tudi razstava odprta. Hvala tudi vsem mestnim svetnikom, ki so danes tu, ki bojo lahko o tem poročil tudi tistim, ki jih danes ni tu po vsem tem vremenu. Hvala lepa.